Drage gledalke, spoštovani gledalci, lepo pozdravljeni v prvem pregledu novic. Pred nami sta še zadnja dva dneva zbiranja podpisov za razpis referenduma o drugem tiru Divača-Koper, s katerim se bo preprečilo novo krajo davkoplačevalskega denarja. Pobudniki referenduma poudarjajo, da je vsak glas oziroma podpis pomemben in lahko celo odločilen, ključnega pomena pa je, da overjen podpis na upravni enoti pride do vlagateljev. Pobudniki so prepričani, da je 40 tisoč podpisov dosegljiv cilj, a da se moramo v zadnjih dveh dneh še maksimalno potruditi. Belgijski vojaki so ubili napadalca na bruseljski železniški postaji, na kateri je v torek odjeknila eksplozija. Ustrelili so ga potem, ko je sprožil eksplozivno telo, na sebi pa naj bi po nekaterih navedbah imel tudi pas z razstrelivom. Oblasti incident obravnavajo kot teroristično dejanje. Francoski premier Edouard Philippe naj bi danes predstavil novo vlado, saj se mu danes izteče rok za oblikovanje nove vlade po francoskih parlamentarnih volitvah. Francoska vlada naj bi znova podaljšala izredne razmere, ki v Franciji veljajo vse od terorističnih napadov v Parizu novembra 2015. Na okrožnem sodišču Krško bo danes predobravnavni narok v zvezi s primerom napada na 26-letnika pri pobočju 13. februarja letos, katerega posnetek sta osumljenca 20-letni Aleš Olovec in 29-letni Martin Kovač objavila na družbenem omrežju Facebook. Oba sta v podaljšanem priporu, tožilstvo pa ima je med tem očitano kaznivo dejanje spremenilo v umor. V Angelskem gradu, eni najpomembnejših rimskih zgodovinskih stavb, so za obiskovalce odprli tri nove sobe, v katere ti doslej niso imeli vstopa. Na voljo pa jim je tudi nova aplikacija, preko katere se lahko seznanijo z zgodovino gradu. Sedaj pa si poglejmo, kaj nam napovedujejo vremenoslovci. Danes bo delno jasno s spremenljivo oblačnostjo. Zjutraj bodo posamezne plohe in nevihte ponekod ob meji s Hrvaško, predvsem popoldne pa bodo nastale krajevne vročinske nevihte, ki bodo manj verjetne na Primorskem. Najvišje dnevne temperature bodo od 29 do 34 stopinj Celzija. Jutri bo sončno, popoldne bo nastalo nekaj vročinskih neviht, ki bodo na Primorskem manj verjetne. Čez dan bo ponekod pihal južni do zahodni veter. Najnižje jutranje temperature bodo od 12 do 19, najviše dnevne od 30 do 35 stopinj Celzija. Nocoj ob 19.55 ne zamudite oddaje Hobotnica z voditeljem Borisom Tomašičem. Drage gledalke, spoštovani gledalci, hvala za pozornost, ostanite v naši družbi še naprej in ne zamudite dnevnih novic ob 12.55.